Zmagovita serija v prvenstvu se je končala s porazom v Murski Soboti, Mura Maribor 3-1. V primerjavi z zadnjimi tekmami veliko sprememb po prvi enajsterici ni bilo, no ena pa se je zgodila tik pred zdajci, kajti Blaž Vrhovec, ki je bil predviden, da tekmo začne, ni bil dovolj fit, da bi pomagal soigralcem. Tako v zvezni vrsti sta začela Mkumbo in Repas ter Seluki in Žugel na krilih. Začelo se odlično, že v četrti minuti, po kombinaciji po avtu Modrinski do Žuglja, Žugel pa preko gola. Nekaj minut kasneje je bil znova v akciji Žugel, tokrat v vlogi asistenta, Sirk pa je zadel vratnico. Prvič so v prvem polčasu domačini zapretili, po podaji z desne strani je Mula Husenović žogo spravil do Pucka, Pucko pa nenatančen. Potem pa v 25. minuti vodstvo, hitra akcija domačih, po desni strani Krničnik je udaril z 20 metrov in Juk je bil premagan po dolgem času. Nekaj minut zatem, znova akcija po desni strani, Kovs je podal, Horvat pa zaključil za 2-0. Toda odgovor je sledil hitro, Milec je izvedel kot, Voloder pa zabil z glavo za zniženje rezultata. V drugem polčasu pa bistveno manj zanimiva tekma z manj priložnostmi. Prvo je imel po številnih menjavah in po podaji Krona Vetra Mutrinski, odlično je reagiral Bradović. Še ena priložnost za izenačenje pa se je ponudila po akciji Božek Vancaša Kodermanu. No isto izenačenja v zaključku tekme, potrditev zmage za domačine, po prostem strelu je najbolje reagiral Maroša. Ja, dejstvo je, da danes nismo bili na nivoju tekme že od samega začetka tekme, se pravi preveč je posameznik bilo pod nivojem tekme in normalno, če igraš proti enemu takem nasprotniku kot je Mura, normalno, da potem drugače niti ne more biti, kot da izgubiš tekmo. Do tistega prvega zadetka, kaj smo ga dobili, smo, mislim, da dobro startali v tekmo, nekaj kontrolirali. Pol škoda prepoceni ta dva zadetka v prvem polčasu. Pol se nekako vrnili, ampak drugi polčas malo premalo natančni, konkretni, spredaj, nismo izkoristili tega, kar nam je bilo ponujeno, kar smo v prejšnjih tekmah delali boljše, tako v napadu kot v obrambi. Ta serija je zdaj končana, nažalost, ampak nimamo kaj, delali bomo naprej, da na zadnjih dveh tekmah osvojimo maksimalnih 6 točk. Zmagovita serija brez poraza in brez prejetega gola v prvenstvu se je tako zaključila, zaostanek za Koprom pa je sedaj 3 točke. Naslednja tekma bo prihodnjo soboto znova gostovanje in sicer v Celju.